divino Signo, njene gore bisne, morje in nebo. Kamor pridem, kamor grem, ne pozabim je, ker po tihem dobro vim, da odpre srce. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Čaki, jeno! Pozdrav na desno! Gospod načelnik generalštaba, Hrvoščaki Koroške so postrojeni v vašo čast in za vaš pregled. Poročal višji štabni vodnik Jože Temnikar. Hrvoščaki, veterani, zdravo! Zdravo! Zdravo, fanti, hvala lepo, hvala. Hrvoščaki, mirno, na mesto, odbor. Zdravite si lepo. Kamor pridem, kamor grem, ne pozabim je, ker po tihem dobro vim, da odpre srce. Sem daleč stran, z njo sem spet doma. Ko je duša polna ran, mi zdravilo da. Za Slovenijo živi, ena smo mladina. Je kot pesem pokari, moja domovina. Za Slovenijo živi, saj sem njen otrok. Hrvoščaki, mirno, na desno, povodni korakom, na prej, levim krilom, na prej. Živi nam si narodi, ki hrepeni dočaka dan, da konec sonce hodi, prebili sveta bo pregnan. Darojak, prosbo vsakne vlak, le sosed bo. Prosbo vsakne vrak, le sosed bo. Ne vrak, le sosed bo mejak. Mir, no, na mesto, bor. Sepa, počasi se bo vse vredilo. Pozdrav vsem gostom. Najprej prisrčen pozdrav vsem veteranom in veterankam. Posebej pozdrav velja topu načelniku generalštaba Slovenske vojske, gospodu brigadirju Dobranu Božiču. Direktorju direktorata za obrambe zadeve ministrstva obrambo Republike Slovenije, gospodu Primožu Šalcu. Brigadirju Janezu Kavarju, predsedniku vojaških gornikov Republike Slovenije. Županu občine Ravne na Koroškem, magistru Tomažu Roženu. Županja občine Črna na Koroškem, zbor lepo pozdravlja, se uprečuje, ker je zasedena. Enako lepo pozdravlja ta zbor tudi
naš predsednik veteranov vojne za Slovenijo, general polkovnik Ladislav Lipič, ker je zadržan zaradi drugih obveznosti. Dva župana se nista odzvala. Posebno pozdravljam častnemu predsedniku Zveze vojnih veteranov Slovenije, območja Mežiške doline, Maksimilijanu Gorenšeku. Predsedniku pokrajinskega odbora Zveze veteranov vojne za Slovenijo Koroške, Viliju Donovu. Predsedniku Zveze vojnih veteranov Slovenije Dravograd, Hermenu Jeseničniku. Predstavniku predsedstva Zgornje Dravske doline, Francu Glazerju. Predstavniku Društva Sever za Koroško, Mlakar Vinku. Delegaciji Zveze vojnih veteranov Slovenije Gornja Radgona, ki jo vodi Milan Kuzmič. Lep pozdrav velja tudi vsem praporščakom, kakor tudi v lokalni skupini Smo, kar smo, ki jo vodi Cecilija Piko. Lepo pozdravljeno Koroško dolnjo društvo Franjo Malgaj, njen predsednik profesor Vlado Ovnič. Predstavnik Zveze borcev Mežiške doline, predstavnik Lovske zveze Koroške, vodja inšpektorata za naravne nesreče in požar Francu Wolfu, predsedniku gasilskega društva Kotlje Milanu Pušniku, ter še na zadnje, še poseben pozdrav in zahvala velja vsem veteranom in veterankam, ki so se svojim prostovoljnim delom postavili razstavo orožja, uredili okolico doma in zgradili spodnji objekt. Danes smo si zamislili en lep dan, kjer se bom podružili, kajti čakajo nas tri lepe stvari. V prvi vrsti se moram še enkrat posebej zahvaliti načelniku generalštaba brigadirju Vedranu Božiču, da je bil tako prijazen, da je odstopil arhivsko orožje, ki smo ga ugradili v stalno razstavo v ta naš dom. Vso to orožje smo veterani nosili tleno v rokah, ko smo zavarovali samostojno Slovenijo leta 1991. Zbirka še morda ni popolna, ampak verjamem, da bo še odprto neke možnosti. Podariti je potrebno, da je to orožje spominsko orožje, kar pomeni, da bo trajna razstava v našem domu in vso orožje je tehnično pripravljeno za spominsko orožje, se pravi, da je operativno unesposobljeno. Nam je važen spomin, da ga bomo prinesli na generacije, kaj so njihovi očetje in dedi imeli takrat v rokah, ko se je šlo za samostojno Slovenijo. Posebej bi se rad v tej priliki zahvalil še našemu veteranu Kalajžiču za njegov trud in delo in pa Maksu Gorenšeku, ki je se potrudil in izdelal tudi približno 40 strani, boste pogledali listek, kjer je to orožje natančno opisano in tehnične lastnosti, izvor in tako naprej. To je pač del te zbirke. Drugo, nas čaka danes ena lepa zadolžitev, od tod bomo šli na spodnji plato, kjer smo veterani kljub temu, da nas je država ignorirala, kjer nismo dobili niti centa denarja, kjer smo zgubili tudi vse pravice, ki smo jih pridobili z našo udeležbo v vojni, zmogli moč, tovarištvo, energijo, da smo postavili še en dom, kjer se bomo družili in se bomo imeli prijetno. Nauk tega je vsekakor, da se da, če smo složni, če smo prijatelji in če si zaupamo. Tretja naloga danes lepega druženja je pa izvedba streljanja. Naša strelska sekcija je zelo aktivna in izvedli bomo usposabljanje v streljanju z malokalibrsko puško in pištolo. Malo bo verjetno treslo, zeblo, bo pa rezultati temu primerni. Ne? To pa vodi naš vodovo Fekonja Emil, to streljanje. In tudi že zdaj mu čestitam za dobro organizacijo.
Toliko za enkrat. Hvala lepa. Noč je zbežala že zgoraj, z gozdov je pisem spajala. Mogla je odgrnila vrik in skrite ognje v vrstvu smrik. O nočah lihah in vrhih utrip je isti v srcih vseh. In solčece je vzhajalo, korošce je pozdravljalo. Za vaše davne čase vin, svih pliča prosim vam ljudi. Zavriskajte, zavriskajte, pozdrav zemlje odlišene. In sončece je vzhajalo, Slovence vse pozdravljalo. Junak je pade vrh plani, zvete mordeči, sliš spomin. Vi živi pa svobod na pot, utrite za slovenski rod. Spoštovani, spoštovane veteranke, veterani, spoštovani gostje, dobrodošli na veteranskem domu v Bretanov. Težko je v parih stavkih povedati, kar smo gradili 15 let, vendar bom poskušal na kratko opisati, kaj se je dogajalo, kaj smo naredili in kakšni so cilji odnosno plani za naprej. Z izgradnjo doma smo začeli leta 94. Od občine Ravne smo prevzeli hišico s štirimi stenami, z streho, brez inštalacije, brez izolacije. Čakalo nas je veliko dela, saj smo si zadali plan, da bomo pozidali prizidek, obzidali notranjost, položili elektroinštalacije, toplovodno ogrevanje, vodovod ter v prizidku napravili sanitarije ter dežurno sobo. Vsa ta dela so se izvajala od leta 2002, ko smo dom svečano in slavnostno odprli za naše člane ter krajane Mežiške doline. Sedaj dom premore 20 postelj ter nekaj zasilnih ležišč ter klubski prostor, ki sprejme cirka 40 gostov. Med drugim smo uredili tudi zunanji prostor, ki lahko sprejme cirka 100 ljudi. Ves ta čas od otvoritve pa do danes na domu potekajo delovne akcije, saj smo v tem času v okolici doma postavili drvarnico, letno kuhno, prenovili sanitarni kontejner, v zadnjih treh letih pa smo se lotili spodnjega objekta, ki je bil prej poljska kuhinja, sedaj pa bo apartma z 6 postelji s kuhinjem kopalnico. Da dom funkcionira, za njega skrbi delovna skupina, ki jo sestavljajo. Janko Kalajžič, Jože Laznik, Zlatko Dobrun, Stanko Praznik, Zdravko Lesjak ter vodja skupine Milan Ošek. V vseh teh letih je bilo v dom uloženih nekaj tisoč delovnih ur ter ogromna materialna sredstva, ki smo jih pridobili za lastno članarino ter s pomočjo naših sponzorjev. Ob tej priliki bi se zahvalil vsem, ki so kakorkoli pomagali pri izgradnji kompleksa v Bretanovu. Toliko na kratko, vas pa vabim čez leto, da pridete, dežurni vas čaka od petka popoldan pa do nedelje zvečer skozi celo sezono. Hvala lepa. Dobar dan, lepo zdrav še v mojem imenu. Čaka nas ena prijetna dolžnost, da podelimo priznanja zaslužnim pri izgradnji spodnje hiše. Jaz bi prosil predsednika našega območnega združenja, da pride in priznanja podeli. Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo Mežiška dolina podeljuje zahvalno listino za prizadevno delo na veteranskem domu v Bretanu Emilu Fekonji.
Hvala. Prav tako zahvalno listino prejme Janko Grobelnik. Žal so ti trije, ki še prejmejo zahvalne listine odsotni, jaz jih bom vseeno prebral. Zahvalno listino prejme Peter Kogelnik. In zahvalno listino prejme tudi Rudi Breznik. Kako mrjipova srci koroške divne gore. Mil dolga ne, mil duša ste, da zabit vas ne more. Mil dolga ne, mil duša ste, da zabit vas ne more. O jaz med dvimi hrepeni, o tebi raj koroški. Ja duhi ti, kjer mi živi, spomin svetljaj otroški. Duhi ti, kjer mi živi, spomin svetljaj otroški. Lenka čel naj vidite, opo, oj domovi. K besedi vabim načelnika generalštaba Slovenske vojske, brigadirja Lovrana Božiča. Hvala lepa. Prav je, on se gre trikrat na let, pa da še enkrat poskusim jaz potem. Pa vredno ne dela. To je tako ženske. To je tako. Noče, drugič noče. Evo, hvala lepa. Spoštovani gospod župan, častni predsednik, predstavnik policije, gospod brigadir Primož in predvsem Zdravko, hvala, ker se me povabili. Rad bi pozdravil vse Korošice in Korošce, praporščake, pevski zbor in predvsem moje drage prijatelje in kolege veteranke in veterane. In ne bi bilo danes dovoljeno, res za njih. Ne bi bilo danes dovoljeno tisto, kar je velikokrat premalo poudarjeno, da se vsem veteranom in veterankam vojne za Slovenijo iz srca zahvalim, in jim povem, da premalo obujemo vaše spomine in hvala, kar ste storili leta 91, leta 90 in ne to ne bo nikoli pozabljeno in upam, da bomo sposobni v prihodnje, da naredimo legendo in da to znamo tudi povedati, tako kot se temu gre. Torej, hvala lepa, vsi veterani in si res po mojem zaslužite aplavz za vse, kar smo naredili. Vedno so rekli, ko sem imel malo treme, ko prihajam na Koroško in se vedno rad prišel na Koroško, pa so rekli, na Koroškem so prijetni ljudje, kar dobro vem, imam dobre prijatelje, predvsem je pa isto kot doma, ker proslava se ni začela, dokaj niso prišla dekleta pevskega zbora, tako da isto doma, ko pridejo ženske, se vse začne, drugače pa tudi ni nič drugače. V govorih običajno sem navajen, da ne delim lekcij in ne govorim tisto, kar bi morali narediti, ker to je lekcija Sokrata, ki je vedno hodil okoli in govoril, kar morajo drugi narediti, na koncu je pa mogel sam spiti strup in se in narediti samomor in tega rad ne naredim. Bom pa vsekakor rad podaril, da povem in da še enkrat podarim, kaj so Korošci naredili za osamosvojitev Slovenije. In verjamite mi, da je to premalo povedano,
in verjetno ne znamo povedati in podariti, kaj se tukaj dogajajo in da so tukaj bili sigurno eni iz odločilnih bojev in verjetno z vašo odločnostjo, predanostjo, srčnostjo in to vse, kar danes tudi dokazujete, tudi s to stavbo, ki je mogoče samo simbolnega pomena in je samo stavba za nekoga, je vse tisto, kar ste danes povedali. Brez finančnih sredstev, z odrekanjem, srčnostjo, domoljubnostjo ste postavili to. Tako kot ste leta 91 vsem tem znali se opreti in osamosoviti Slovenijo z vašim odrekanjem in predanostjo. Nažalost je tudi ta trud odrekanje prinesel žrtve tako na naši strani, na strani slovenske policije, takratne na milice in teritorialne obrambe. Tudi ta stavba naj bo izrek, da žrtve mogoče niso bile zastojne. In hvala vsem tistim in vsem družinam, ki so izgubile svoje drage može, brate in očete. In mislim, da je to spomin, ki bo tudi njihova imena vedno obvaroval in dajo nekaj posebnega. Danes sem res ponosen, sem prvič tukaj in sem res ponosen in verjamte mi, da nisem zadnjič in rad bom izkoristil to vojaško organizacijo dežurnega, da pridem tudi kdaj sem. In res vsaka vam čast. Čas je bila to pomembna lokacija, kjer je bila na skrivnem mestu, dovolj skrivnem mestu, da se lahko usposabljali in pripravljali za vojno. Danes je pa verjetno dovolj dobra lokacija, kjer se bomo družili in obujali te spomine. In res izrekam vso pohvalo in to je tisto, kjer se moramo mi učiti. Kako z minimalnimi sredstvi narediti maksimalno in to naj bo tudi nam v opomin in v tisto, v kar moramo mi iti. Jaz verjamem, da ob tako predanem predsedniku, kot je naš Zdravko Moličnik, ki je medvojno sodeloval v mnogih uspešnih akcijah, po vojni pa pridobival uspešno kader za slovensko vojsko in to nam danes manjka in mislim, da smo z gospodom županom že dorekla kar neke aktivnosti za naprej, ki je. In hvala za ohranjenje domoljubja in spomino iz leta 90-91. In verjamem, da to ne bo nikoli izumrlo, dokler Zdravko, dokler boš ti zraven nas in boš to delal. In res ne še enkrat podarim, da se danes dobro počutim. In če rečem, vedno se rad spominjam Nixona, ameriškega predsednika, ki je rekel, da človek ni poražen, ko je premagan, temveč ko odneha. In Zdravko, ti nisi nikoli odnehal. In hvala ti za to vodenje in da gremo naprej. In danes je to pomembno tudi zato, ker se Slovenija mogoče nahaja v nekih drugih časih, ekonomske krize. In verjamem, da iz vsake krize, ker je dobro in zlo, vsake krize dobro in zlo, verjamem, da bomo dobili samo dobro in da bomo samo boljši išli iz te krize. To smo znali narediti leta 91 in verjamem, da bomo znali tudi danes to narediti. In upam, Zdravko, da bomo tukaj negovali te spomine in da bomo boljši. Danes moram povedati tudi to, kar je bilo govora, zakaj smo tudi slovenski vojaki na Kosovu in Afganistanu. Ravno zato, ker smo leta 91 mi vsi pričakovali, da bo mogoče kdo nam pomagal. To je bilo takrat 20 let nazaj in smo to sami izborili. Nekatere države po svetu, tudi Afganistan, nimajo te sreče in zato tudi slovenski vojaki, to, kar smo delali mi leta 91 sami, pomagamo tudi v Afganistanu, na Kosovu, v Bosni in kje druge po Libanonu. In mislim, da to je naša odgovornost mednarodna in jaz sem ponosen Slovenec. Vem, da moramo biti bolj prisotni v okolju slovenskem in da je slovenska vojska predvsem prva in edina od slovenskega naroda, je pa tudi smo del zavezništva NATO in pomemben segment našega samostojnosti, demokratičnosti, našega obstoja in pomemben del naše sedanjosti. Jaz bi rad poudaril, da slovenska vojska je del skupnosti in to je naš moto, del skupnosti, iz katere črpa moč in naša obveza je, da te skupnosti dajemo nazaj. In to tudi dokazujemo. Jaz verjamem, da se bomo uspeli približiti tudi na Koroškem. Jaz sem prej poudaril županu, da je Koroška verjetno zdaj edina regija slovenska, ki nima več slovenskega pripadnika reduciranega na Koroškem in verjamem, da v prihodnje bo drugače. Iščemo že lokacijo, kjer bi pa lahko dali kakšnega. In večkrat mi je Primož rekel, veš načelnik, izgubil si zadnjega vojaka Koroške. Zdravko je šel v pokoj in danes ga nimaš več. In res je, Zdravko, pogrešamo te
in verjamem, da boš, ko bomo poslali novega Zdravkota, ki ne bo nikoli tako dober kot si ti, mu pomagal v tretji pot v lokalno skupnost in biti tista kot takna oseba na Koroškem. Tako da, Primož, jaz verjamem, da drugo leto mi kaj več ne boš mogel učitati, da bo mali Zdravko prišel nazaj na Koroško. In upam samo to, da boste novega malega Zdravka dobro sprejeli in da bo dobrodošel pri vas. In s tem bom jaz zaključil, imam pa eno prijetno obveznost po mojem še, še drugo očitanje Primoža, še eno očitanje Primoža, tako da, Primož, pa ne sem mi da zaključila s tem očitanjem in si dolžen samo kave mi, je tako? Bom prosil kar vas, tako da ne primete. Zdravko, prosim, če prideš k nam. Moja obveza je, da nekaj pa tudi tebi dobiš iz tega, tako da, evo. Zdravko, hvala ti lepa. Hvala za srečo, hvala za... Hvala za dejanja leta 91. Hvala, da bila zdaj. Evo, super. Dela. Dela, sam ne govori tega. Evo. Eno, predlagaj. Marko, kar ne si nazaj, izvoli. Ne si kam ti damo vnotri, ne. Potr damo. Zdravko, hvala lepa, hvala. To bi nekaj ponudno. Evo, in Korošci, Koroški, Korošice, hvala lepa. Besedo predajam še ostalim gostom. Prosim predstavnika območnega združenja Gornja Radgona. Dober dan. V imenu predsedstva in vseh ostalih članov veteranskega združenja iz Gornje Radgone. Domačinom, Korošcem bi čestital ob otvoritvi stalne razstave in ob obnovitvi nove zgradbe. Obeme pa bi se jim zahvalil, ker smo bili pred 14 dnevi vaši gostje z našimi člani. Smo bili v Rudniku, smo bili na Libeličah, smo bili na Holmcu in po pripovedovanju vaših članov, vaših predsednikov in tak dalje smo izvedeli marsikaj, kaj se dogajalo v teh vaših krajih. Zato bi se zahvalil Viliju, Zdravku, Francu, Maksimiljanu, Hermanu, Bogdanu in še komu, ki so nam pomagali pri našem izletu in bi izročil predsedniku eno simbolično darilo iz naših krajev. Istočasno pa vas vabim, da vi obiščete naše kraje. Prosim predsednika. Hvala.
Hvala lepa. Tako darilo se splača iti. Najlepša hvala. Hvala. Besedo predajam še gospodu županu, magistru Roženu. Lep pozdrav, spoštovani vojni veterani, veterani vojne za Slovenijo. Lep pozdrav seveda prvemu človeku slovenske vojske, načelniku generalštaba. Lepo pozdravljeni vsi skupaj v imenu občine Ravne na Koroškem. Seveda smo v občini zelo ponosni, da imamo tako aktivne, tako uspešne veterane vojne za Slovenijo, ki kot je seveda ugotovil že načelnik generalštaba, izkazujejo to svojo povezanost, energijo, tovarištvo, ki so jo izkazali med samo vojno, tudi seveda v tem mirnodobnem času, ko izjemno dobro skrbite, gradite in razvijate seveda ta dom, kateremu danes pridajate, torej zbirko orožja in pa tudi nov dom. Sporočam vam, da ni prepozno še za kako prošlo na občino, da občina je mogoče... malo pomagalo, no, ampak seveda smo tega zelo veseli, da občinska pomoč ni, da niste odvisni od nje, ampak da seveda zmorete brez občine, verjamem pa, da vsaka pomoč lahko koristi. Seveda vojni veterani ste izjemno pomembno vlogo, oziroma takrat niste bili vojni veterani, danes ste vojni veterani igrali v zgodovini, danes zelo pomembno vlogo v družbi, ne glede na to, da je nekako omaknjena igra slovenska vojska, oziroma seveda vojske, ki so garant miru, in veseli smo, da seveda vojska in pa vojni veterani se zelo dobro razumete, dobro sodelujete in da nas danes seveda tudi načelnik generalštaba spozna, da ima tukaj na Ravnah, tukaj na Koroškem zelo zdravo jedro domoljubov, zelo zdravo jedro tovarišev vojnih veteranov vojne za Slovenijo. Tako da se vam seveda jaz v imenu občine zahvaljujem, da ste tako dober obraz naše občine in verjamem, da kadarkoli bi po domače rečeno zagustilo, lahko računamo na vašo pomoč in lahko seveda tudi vojska in policija računa, da ste to tisti domoljubi, ki bodo v tistih trenutkih, ki nas morda seveda še čakajo, stopili skupaj in odigrali podobno vlogo, nekoliko starejši, kot ste bili pred 20 leti, kot ste igrali torej pred 20 leti. Iskrena hvala in pa seveda čestitke vsem, ki ste prispevali k tema dvema pridobitvama, ki jih danes otvarjamo. Hvala. Če želi še kdo od gostov, lahko spregovori, če ne, bomo to zaključili. In vas prosim vse na ogled razstave orožja v našem domu, potem pa se bomo preselili na spodnji objekt, da svečano otvorimo našo novo stavbo. Hvala. Bi zdaj hodili, zunaj sneg je mraz. Peči bomo zakurili, zbrala se bo vas. Ej, dekle, morja brije, sneg je do koli. Poglej, kak mese zije, pokraj sili sin. In če svoj posobe slali in zapili v noč, dobre žene monarhali z naših polne tega boja pride v ospit vas. In te daj bo čisto moja in ves tvoj bom jaz. In ves tvoj bom jaz.
Spoštovani veterani, veteranke, še enkrat lep pozdrav. Rad bi rekel nekaj besed o novem objektu. Res še ni čisto končan. Je pa gradbeno končana zadeva, nismo pa gradbena firma, ki smo imeli rok do 15. Ker smo sami prostovoljci, bo delo nadaljevali še en mesec, pa bo spegla do konca. Hvala lepa. Piknik, varianta, petih, sobota, nedela, bo ta objekt služil še pa še. Vrhunsko. A imaš možnost, da gremo pol šutno manj tudi? Ne, še ne. Ne. Ja. Bravo. Da, te ponudili vojni veteranom, v bistvu pa... Daj, da naše člane nekaj dali na zvezo tudi, da bi z druge kraje veterani finančno šipki pravzaprav. Koristi tole dopust 4-5 dni, ena familija, za nas z minimalnih stroško, za njega pa ogromno. Ja, prav je, da ima veterani prednost, ali pa vojska. To je namen. To je namen. To je namen, zato se tudi dela. Ja, super. Bravo. Ker če mi pustili hišicu, ki je bila tista poljska kuhna, bi že padla na kuhna. A prej bila poljska kuhna? Tako. Prej bila tu poljska kuhna, kjer smo... Malo lesa, brunarca, strehica, to je bilo. Stajali proces. Bravo. Po svoje mladih, ki niso počali šolstvenega izobražanja. Ja. V tistem obdobju so morali pred vojaško poučat, pa o mladina ter pravne obrambe. To so meni tu posno, potno še pove postavili pa smo. A to je. 67, da smo to postavili prvi šok. Ja. Tako se poveče. In tu naj bi bil dom, naj bi bil Poliško mesto občinskega štaba v Volini. Ja, ja. Kapolnički dom, pa političnega vojstva. A res da? Ja. In na to smo pa skozi dame. Pa smo imeli svoje elekcije. Svoje agregat. Super, je. Fino, lepo, je bravo, Matija. Tako, predsednik. Super, bravo. Če, ne trema kuj brlo. Ne, ne, ne. Repetiraš? Čakaj, to nazaj potegni, zaklep. Primeš z prstem, primi tu. Tu je tako imen. Pazi, bo kar strela. A ja? Tak, ja. Pa kar spustiš? Tak, ja. A meni vsakeč to? Ne. Ne, se bo strelaš. Center pomeriš, pa presedeti te more. Tak, ja. Tak. Mal noter od center pomeri, pa počasi sproži. Daj noter od črne. Visok. Mislim, da jih je pet. Daj se. Gremo gledat. Čakaj. Ja, počasi, lepo počasi. Pomeri od center, pa počasi sproži. Pazi prst, čakaj. A veš, ne smiješ, ko snega, boba, a prti. Ti šteko držiš prva lira. Tak. Dvakar se ti malo omigle, samo ti čist počasi. Lepo počasi sproži. Sam počasi.
Desno ga imaš. Desna sedmica. Desno, malo bolj levo. Počasi. Tak ja, da te preseneš. Kar lepo počasi. Odloži. Tak je najboljši. Lepo. Kar lepo počasi. Katja. Dobro. Zdaj je bil tam, ne vem kak je prej. Kar tako lepo počasi. O, lepo. Zdaj je si zanimljeno. Šel. Krasi. Pa še kaj? Dobro. O, druga, še nama hit na vrst. Ti goš. No, no. Ja, ti už tarču podaru. Ne obraćam. Bi nosim jo, njene gore bisne, morje in nebo. Kamor pridem, kamor grem, ne pozabim je, ker po tihem dobro vim, da odpre srce. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Ta Maurico, tam ljudje zaljubljeni, so vstopitnijo. Tudi če sem dalec stran, z njo sem spet doma. Ko je duša ponara, mi zdravilo da.